Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah Nova24 TV. Poslanke in poslanci danes začenjajo redno februarsko zasedanje. Kot običajno bodo prvi dan namenili poslanskim vprašanjem ministerski ekipi in predsedniku vlade Robertu Golobu. Ta bo odgovarjal na vprašanje glede višanja davkov, višjih cen vrtcev, reforme plačnega sistema v javnem sektorju in položaja upokojencev. Jutri bo potekala razprava in odločanje o kandidatu za ministra za notranje zadeve Boštjanu Poklukarju. Redna seja pa se bo sklenila v četrtek, ko bo na mizi tudi več zakonodajnih predlogov. Odrejena pa bo tudi preiskava ugotavljanja morebitne politične odgovornosti nosilcev javnih funkcij zaradi nedopustnega suma političnega vplivanja na delo policije in drugih avtonomnih državnih organov. Ustavno sodišče bo danes po napovedih posredovalo več informacij o svoji odločitvi glede novele zakona o radioteleviziji Slovenija. Pobudo za oceno ustavnosti novele s predlogom za začasno zadržanje so znova obravnavali v četrtek, a odločitve še niso sporočili. Po nekaterih neuradnih informacijah naj bi se večina odločila za začasno zadržanje novele. Ustavno pobudo je vložilo več vodilnih na RTV Slovenija s prvopodpisanim predsednikom programskega sveta Petrom Gregorčičem. Vlagatelji pobude menijo, da se z novelo krši tako ustaljena praksa ustavnega sodišča kot sodna praksa sodišča Evropske unije in Evropskega sodišča za človekove pravice in ocenjujejo, da bodo zaradi izvajanja novele in prekinitve mandatov članov programskega in nadzornega sveta, generalnega direktorja in direktorjev radija in televizije nastale nepopravljive posledice. Začenja se prvi prijavni rok za vpis v višje strokovno izobraževanje v študijskem letu 2023-2024. Skupaj je za redni in izredni študij razpisanih 11.800 vpisnih mest, kar je toliko kot lani. Kandidati se lahko prijavijo do 17. marca. Prosto mesto za vpis v višje strokovno izobraževanje je razpisalo skupaj 45 višjih strokovnih šol, med njimi 29 javnih in 16 zasebnih, od tega dve s koncesijo. Razpisanih je 33 študijskih programov z področja tehnike in proizvodnih tehnologij in storitev, kakor tudi družbenih, poslovnih in upravnih ved. Kandidati se lahko prijavijo do 17. marca. V petek pa se je začel tudi prvi prijavni rok za vpis na fakultete. Na voljo za redni in izredni študij je 19.792 mest. Prijave za dodiplomske in enovite magistrske študijske programe bodo sprejemali do 20. marca. Slovenijo bo danes obiskal predsednik vojaškega odbora Zveze NATO admiral Rob Bauer, ki ga bo na ministrstvu za obrambo v Ljubljani gostil načelnik generalštaba slovenske vojske generalmajor Robert Glavaš. Med drugim bosta govorila o trenutnih varnostnih razmerah v Evropi s poudarkom na Zahodnem Balkanu in o razvoju slovenske vojske in vlaganjih vanje ter prispevku Slovenije na področju zagotavljanja varnosti v okviru NATO. Admiral Bauer se bo sestal tudi s slovenskim političnim vrhom ter predstavniki ministrstva za zunanje in evropske zadeve. Poleg tega si bo z delegacijo na osrednjem vadišču slovenske vojske Postojna ogledal tudi mednarodno vojaško vajo Lipicanec. Severnokorejski državni mediji in južnokorejska vojska so poročali, da je Severna Koreja zgodaj zjutraj ob svoji vzhodni obali izstrelila dve balistični raketi kratkega dosega. Južna Koreja je zaradi nove izstrelitve v tesnem sodelovanju z Združenimi državami Amerike okrepila pripravljenost, japonska obalna straža pa je izdala opozorila glede morebitnih izstrelitev balističnih raket strani Severne Koreje. Prva raketa je pristala izven japonske izključne ekonomske cone. Sestra voditelja Severne Koreje Kim Jo-jong je v izjavi opozorila, da so raketi izstrelili zaradi ameriške namestitve strateških vojaških sredstev na Korejskem polotoku. Pred le dvema dnevoma je Severna Koreja že izstrelila medcelinsko balistično raketo, s čimer nekaznovano krši resolucije Varnostnega sveta Organizacije Združenih narodov. Generalni sekretar Organizacije Združenih narodov Antonio Guterres je izstrelitev obsodil in Severno Koreja pozval k ustavitvi provokativnih dejanj. Pred koncem poglejmo še vreme. Nov delovni teden se bo pričel vremensko mirno, bolj zanimivo pa bo dogajanje v drugi polovici tedna. Od zahoda se je nad Srednjo Evropo, Balkan in Sredozemlje razširilo območje visokega zračnega tlaka, kar se kaže v toplejšem zraku nad našimi kraji. Poglejmo torej, kaj napovedujejo meteorologi. Danes bo pretežno jasno. Ob morju se bo zadrževala nizka oblačnost. Dopoldne bo po nekaterih nižinah megleno. Popoldne bo znova zapihal jugozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 11 do 16, na jugovzhodu do 18 stopinj Celzija. Jutri bo sprva precej koprenaste oblačnosti, dopoldne se bo razjasnilo. Na zahodu Slovenije bo tudi čez dan ostalo pretežno oblačno. Ponekod bo še pihal jugozahodni veter.
Najnižje jutranje temperature bodo od nič do 6, v severni Sloveniji do minus 3. Najvišje dnevne od 11 do 16, na vzhodu pa do 18 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca. Hvala za vašo pozornost in hvala, ker ste spremljali novice na našem programu. Pridružite se nam ob 14. Do takrat pa preživite kar se da lep dan. Nasvidenje.